V galeriji likovnih samorastnikov Trebnje, ki deluje pod okriljem Centra za izobraževanje in kulturo Trebnje, ta čas razstavljam eno najbolj uveljavljenih slovenskih sodobnih slikark Irena Polanec. Za ogled razstave velja veliko zanimanje. Z veseljem so se njena dela ogledali tudi visoki gostje ob tednu cvička, ki je potekal v Trebnjem. Na ogled je 27 likovnih del, portretov iz cikla Eva in tihožiti iz njene zasebne zbirke. Na njihov nastanek je v veliki meri vplivalo njeno življenje v Parizu. Ko sem jaz prišla v Pariz, je bilo veliko govora o ženski emancipaciji, ne, takrat. Pa še danes govorimo o tem. Jaz nisem kot mlada punca, nisem dobro vedela sploh, kaj to je emancipacija. Se mi je pa s časoma zazdelo, da ne bi rada veliko govorila o tem, ampak nekaj naredila na tem področju, na svojem področju. In ko sem slikala te ženske portrete, se mi zdelo, ko sem iskala naslov, se mi zdelo, da tako simbolizira to ženskost, ime Eva, prva ženska, pregnana z raja in vsa ta zgodba se mi je zdela krasna simbioza med ustvarjanjem in tem pojmom Eve. Ne. V Trebnjem, kjer je samorastniška umetnost doma že več kot 50 let, je Irena Polanec dobro poznana in cenjena. Namreč več kot 20-krat je bila udeleženka našega tabora, tako da je zbirko dejansko obogatila, mislim, da skoro 27 likovnimi deli, kar pomeni, da jo je tudi pomembno označila s svojimi likovnimi deli. Preteklo leto, konec leta, je tudi slavila častitljivi jubilej, ker pa je naloga naše galerije, da nekako predstavlja in proučuje in tudi potem promovira tudi slovenske predstavnike naivne in samorastniške likovne umetnosti, vedno potem umetnike, ki nekako slavijo jubilej, vključimo razstavni program. Nemirni duh Irene Polanec, svetovljanke zaljubljene v romantikom, se je v nemirnem času razvoja tehnologije odločil za slikanje v olju. In je ustrajala, hkrati pa je oblikovala nek svojstven likovni izraz, se pravi to sporočilnost, ogromno simbolike, drobnih detajlov, barve, ki nekako sporočajo tisto, kar dejansko umetnica čuti in skozi čopič potem prenaša gledalcem. Sigurno je Pariz nekaj drugega kot neka vasica v Sloveniji ali pa majhno mesto, kot je Maribor, kjer danes živim. Pariz je bil takrat zame seveda mesto neštetih možnosti in tudi danes še to je. Se mi je zdelo, ko sem tam živela, da sem pravzaprav na vrhuncu sveta, ne? Možnosti so neskončne. Vsekakor te tako vele mesto, ki je v bistvu tudi ena meka umetnosti, ne? Tam se pravijo, da umetnost čutiš v zraku. Polančeva je prvič sodelovala na taboru likovnih samorastnikov v 70-ih letih in vedno se rada vrača v Trebnje, kot pravi sama, v njen drugi dom. Razstavljati tukaj vsekakor mi pomeni največ, ker sem tukaj, kar se Slovenije tiče, začela. Ko sem živela v Parizu, sem prihajala zelo pogosto v Trebnje, vsako leto. In ja, potem tukaj so se spletla velika prijateljstva. Po vsem svetu imam prijatelje, slikarje, umetnike, kiparje tudi. In ja, to mi pomeni nek vrhunec moje kariere, razstavljati v Trebnjem. Pred kratkim sem razstavljala v Šanghaju, pa v Parizu in zdaj sem v Trebnjem. Trebnje se je od njenega prvega sodelovanja na taboru likovnih samorastnikov zelo spremenilo. Ob tem je razumljivo rasla tudi galerija likovnih samorastnikov. Takrat sem bila najmlajša, leta 76, ko sem bila prvič, sem bila najmlajša slikarka. Ja, zdaj sem pa bila lani, oziroma predlani za 50. tabor likovnih ustvarjalcev sem bila pa najstarejša. To vse pove, kako nabita s čustvi je ta moja razstava. Razstava del Irene Polanec, Pisma Evi, bodo v galeriji likovnih samorastnikov Trebnje na ogled do 15. septembra.